Just let me hear some of that rock and roll music. Any old way you choose it. Got a backbeat, you can't lose it. Any old time you use it. It's gotta be rock and roll music. Fanti, če slučajno slište in če hočete imeti vokal, najte si človeka, ko bi svojega grla znal kaj spraviti. Dobra muzika, svaka čast. Ena stvar mora biti jasna. Radio Študent ni študentski radio. Niti nikoli ni bil študentski radio. Niti ni radio lokalne skupnosti, tako imenovani community radio. Čeprav so ga za takšnega poskušali že parkrat narediti. In s tem zreducirati tisto njegovo širšo vlogo družbenega akterja, ki je odigral od samega začetka do krize in je po svoje, kakorkoli že, še vedno odigral danes. To je prva stvar, glede katere si moramo biti na jasnem. Je pa seveda tukaj težava, če je ustanovitelj študentska organizacija, če se razmere spremenijo od univerzitetne konference do šova in tako dalje, da in držijo ti ljudje roko nad pogoji, v katerih lahko radio funkcionira, potem imamo težavo. Jaz, ko sem bil še bolj aktiven na radio, sem opozarjal, kako lahko en šov, ki se vsako leto tisti mandljci menjajo, odloča v Radio Študent. Pa se preden, ko začneš neki tam na šovu, kar ko že delajo, ne, se gre na sorte politiko, se rabiš ne nekog cajta, da boš spoh not prišel, za ko se gre. Pa boš pa v Radio Študent odločil, pa boš pa šel, pa bo spet nov prišel, pa se bo spet nekaj izmislil. In to je bila neznosna situacija, ki jaz mislim, da danes kulminira točno v tem stanju, v kakršnem se je radio znašel in precedens tega je bil pač v te prostore naseliti še kaj druga, pa združiti medije, pa tako naprej. Kaj pa Radio Študent je? Vsaj po mojem mnenju. Mi grede za tiste, ki pač se sprašujete, zakaj tako govorim, mislim, po 40 letih poznavanja Radio Študent, 30 leti dela na njem, bom pa že vendar vedel, kaj govorim. Ne? Radio Študent je javni radio posebnega družbenega pomena. In to mora biti vsem jasno. In je v svoji vlogi pomena nacionalnega radija Slovenija pravzaprav na eni drugi ravni, na enem, rečemo temu, mikro, ne bi rekel niti marginalnem, niti obrobnem, niti kakšnem zelo avantgardnem svetu, pravzaprav pomeni pandan. In tukaj se njegova študentsko studij konča se točno samo s tem, koliko pač več pokriva študentske vsebine. Drugače povedano. Radio Študent je podoben radio, kot je Radio Slovenija. Samo je manjši, ima svoje specifike in tisti, ki so se pač videli kot sodelavci Radio Študent, preden so prišli na radio, so ga gotovo poslušali, so šli na Radio Študent. Tisti, ki so se videli kot sodelavci nacionalnega radija, so šli na nacionalni radio. In to je to. Tisto, v čemer je Radio Študent držal kritično ogledalo, je bila družbeno-politična refleksija. Ne samo novičarstvo, ker novičarstvo je najcenejša oblika filanja ljudi z informacijami, brez vsakega kančka spodbujanja, lastnega razmišljanja, lastnega pogleda in tako dalje. Danes verjamem, da je med novimi generacijami izjemno razširjeno mnenje, ne mi solit pamet, dajte mi dovolj informacije, se bom sam odločil. Ja, jaz pač verjamem eno spodobno človeško pamet. Verjamem pa, da poznavalec, ki iz informacij naredi komentar, doseže več in seže globje. Skratka, spodbuditi točno tisto raven, recimo, družbenega ozaveščanja, ki jaz mislim, da ga je mogoče ga danes še bolj rabim, kot smo ga rabili v času bivšega sistema. Skratka, ta družbeno-politična refleksija, spremljanje kulture, komentari, poglobljeno obravnavanje tem, recimo okrogle mize, eseistika, podpiranje ustvarjalnosti in kritičnega mišljenja, vse to je prisotno tudi na Radio Slovenija.
na drugačni ravni, z drugimi vsebinami in tako dalje, ampak je. Ne bi šel razmišljanja o tem, pa delal neke paralele. Ampak če dobro pomislimo, pa malo poznamo programe, boste ugotovili, da tole, kar trdim, da je v bistvu radio što je nem pandan nacionalnemu radiju, na eni drugi ravni in z eni drugimi afinitetami, vsekakor pa nikoli podvržen takšnemu ali drugačnemu režimskemu diktatu, ker to se moramo zavedati, nacionalni radio je ves čas od samega nastanka vedno bil pod udarom interesnih skupin politike, pol zdaj se se potem pridružijo še interesne skupine kapitala in finančnega kapitala, da se ne bo kdo, ko bi rekel, delal utvar, da so mediji lahko neodvisni v svetu, ki hlepi samo za čim večjim izžemanjem ljudi. Tako da je v osnovi ločnica med etabliranimi in neetabliranimi vsebinami ločnica, ki v grobem ločuje tiste povezovalne točke, ki jih pač jaz vidim med nacionalnim Radijom Slovenija in Radijom Študent. Mislim, da je danes še pomembnejša, kot je bila kdajkoli prej. Da je še pomembnejša, kot je bila pred osamosvojitvijo. Samo da so se pač vidiki, torej cilji te refleksije spremenili. Kaj ti? Zaradi transnacionalnega gospodarskega in finančnega kapitala, ki drži v primežu dobesedno ves svet in ga dela če dalje bolj revnega, je po mojo gojenje državljanske zavesti toliko bolj žlahtno in plemenito delo. In Radio Študent je to počel. Pravzaprav iz teh pobud tudi nastal, v takratnih razmerah in v takratnem kontekstu. In tudi zaradi vsega tega, so Radio Študent vedno programsko ustvarjali sodelavce zelo široga vsebinskega in starostnega razpona. Tudi to je recimo zelo pomembno. Seveda je študentov bilo vedno največ. Ampak nikakor niso bili samo študentje in nikakor ni bil to radio samo za študente. Lahko rečemo, da je Radio Študent vedno bil radio za kritično razmišljujoče ali pa ne kritično razmišljujoče, ali izrazito hedonistične, ker je usmeritve, ker je tudi subverzivno samo po sebi, ker hedonizem nikoli ne bo sproduciral družbenega reda, ki bi komorkoli ustrezal. Ne. Druga stvar je, to sem tudi si posebej tule označil, pa je Pribač že bolj razdelal, ampak kljub temu se ne bom odrekel. Radio Študent bi moral pridobiti status nacionalnega radija. In se dejansko razvito radio z nacionalno šlišnostjo. Žal so bile priložnosti, kaj tako v preteklosti zamejene. Ker če smo popolnoma odkriti, Poroški je bil idealen čas v takratnih razmerah, da bi Radio Študent lahko prišel do nacionalne frekvence. Tisti, ki bi morali za to poskrbeti, za to niso poskrbeli. Pika. Če to ni res, ne mi kdo to dokaže in bom vesel, da se motim. Skratka, status Radio Študent bi moral biti status radija nacionalnega pomena. In to je to. In mislim, da vse resnične, ne ideološke, ne sebe povzdigujoče refleksije, zgodovinske dejstva in tako dalje, govorijo prid temu. Že samo primerjave, kdo vse, ki kaj pomeni v Sloveniji, pa ne v smislu razvpitosti, bi mi vzel ta čas. Zato bi rad povzel. Verjetno je več sodelavcev Radio Študent kot katerega koli drugega medija ali katere koli druge institucije v bivši in sedanji državi postalo pomembnih dejavnikov v tej družbi. Veliko je novinarjev, najdemo pa ogromno ljudi v pomembnih vlogah ali funkcijah, kulturi, znanosti, na univerzi, gospodarstvu, politiki. Mislim, se ne rečem, govorimo sodelavce, da ne boste zdaj, da bomo zdaj govorili samo o strogem jedru, ki pač skrbi za funkcioniranje radija, to so pač uredništva in uredniki. Enkrat bo tako to treba narediti, ne? Ampak dejansko, že samo tisto, kar imam spomino, brez da bi brskal za stvari, ki jih še ne poznam, za Boskarola sem slišal prej, da je bil fotograf, recimo, nisem pa bil povsem prepričan, je bil na Radio Študent, ampak res jih je ogromno. Skratka,
kaj drugega kot na eni strani kritična refleksija družbe in seveda normalno z določenim starostnim obdobjem odkrivanja osebin življenja, raziskovanjem sveta in uživanja v tem življenju, kar je bilo mogoče v 60-70 letih bolj izrazito kot v mukotrpnem boju za preživetje vsak dan na dan danes, kaj drugega je povezovalo te ljudi. To dvoje mislim, da v temelju lahko rečemo, da je pritegnilo ljudi k Radio Študent in kot pri vseh drugih medijih, sodelavci pridejo tja, kjer se nekje vidijo doma. Zakaj tisti, ki so sodelali z Radio Študent, recimo niso šli na Radio Ognišče, ne? Če smo že pri tem, ne? Verjetno pa en drug tip ljudi bo pa šel tja, ne? In ne bo šel na Radio Študent. Tako se generirajo vsi mediji. Ne, tudi novinari, ki recimo pišejo določene tiskane publikacije in tako dalje, kaj se vem, eni pride, pač imajo afiniteto, pa pridejo v nedeljskem dnevniku, drugi pridejo v dnevniku, tretji pridejo v delo. To, ali pa dobro, ali pa mogoče delo pa dnevnik nista tako zelo različna, ampak mislim, upam, da sem povedal poanto, v čem je stvar, ne. Da medij samo svojo vsebino pritegne ne samo nadaljne kadre, ki bodo v njem delovali, ampak tudi generira milije enega svojega početja, veš, zakaj se v tem mediju gre. In ravno ta kritična refleksija družbe, pa naj bo politična, kulturna, ekonomska ali humanistično znanstvena, je se oblikovala tako slovensko družbo kot te bivše sodelavce. Na Radio Študent se je prvič omenilo Kosovo in vemo, da se je tam sprožil proces, ki je potem pripeljal do balkanskih vojn in razpada Jugoslavije. Nacipank afera bi brez Radio Študent in navezave na takratno mladinsko politiko oziroma ZSMS gotovo dobila drugačen epilog in bi se drugače razvijala. Gotovo stvari ne bi, v realnosti se ne bi dogajale tako, kot so se. In tretja točka, ki je bila tudi omenjena, proces JBTZ ali Roška, bi brez RS-a dobil druge dimenzije. Kajti RS je omogočil spontano spremljanje, angažirano spodbujanje mobilizacije ljudi, ki je pravzaprav pripeljalo do osamosvojitve. In naj zaključim, da je Radio Študent bil ključen dejavnik pri procesih liberalizacije družbe, podobno kot Nova revija. Skratka, spet govorim o podobni analogiji, kot sem govoril v prvi točki, da je Radio Študent pandan nacionalnemu radiju, seveda samo v tistih delih vsebin, ki pač se nekje pokrivajo. Prav tako je Radio Študent bil pandan osamosvajanja Slovenije, kot je bila na drugi ravni to Nova revija. Današnji čas ravno tako zahteva še večjo refleksijo in še večjo ozaveščanje. Današnji svet, cel svet, drži v rokah finančni kapital. Finančni kapital je samo del transnacionalnega, klasičnega, ne klasičnega, modernega kapitala, ki ga ne zanima nič drugega kot lastni profit. Za razliko od klasičnega kapitala, ki so ga zanimali tudi dobri delavci. Zaradi tega so klasični kapitalisti poskrbeli za bivališča, poskrbeli so za eno osnovo, da so njihovi delavci lahko dobro delali. Vemo, da ne bom zdaj šel v ene druge sfere, ampak sem, da nakratko ilustriram, da se je s tečerizmom in reganizmom in z doktrino neoliberalne ekonomije začel proces, ki je rezultiral v tem, kar doživljamo danes. In vemo, da to, kar doživljamo danes v Sloveniji, je posledica ameriških prenapihnenih finančnih institucij, ki so zakolapsirale cel svet. In nedavno smo bili priča tema, kako je cel svet spet se tresel, ker so pač se Američani zajebavili na račun lastnega proračuna. Če se ne zavedamo, da smo v bistvu samo lutke v rokah vzvodov finančnega kapitala in interesov
velesil, o tem pričajo cele celine, tako v Indiji kot v Afriki, potem seveda živimo v lastni slepoti. In če je ta svet resnično takšen, kot sem ga zdaj opisal, bil bi vesel, če bi se motil, potem je potreba po kritičnem mišljenju in ozaveščenju ljudi toliko večja. In še piko na i bi rad dodal. Trenutno v Sloveniji ni vlade, ni ljudi, ki bi bili sposobni karkoli drugega narediti, ker so vsi v istih primežih okvirov, istih transnacionalnih, kapitalskih in podobnih interesov, kogarkoli že. Še eno ilustracijo v zvezi s tem bom dodal. Jaz bi vam vzal iz roke, pa se s tem ne okvarjam primarno v življenju. Lahko naštev 10 podjetij, ki so funkcionirala, imela naročila vse, niso pa imela obratnega kapitala in so šle v franže. Kaj? In pa pride noter nekdo od kdo ve kot in tukaj govorim spet o interesu transnacionalnega kapitala. Skratka, rad bi vam povedal, da je Radio Študent bil pri generiranju načina razmišljanja, ki ustvarja pokončnega in kritičnega državljana, po moje pomembnejše kot katerakoli druga medijska sfera v pretekli ali sedanji državi. Verjamem, da bi se kdo iz kakšnih intelektualnih krogov, posebej tistih, ki ne vem, a jim lahko rečemo Nova revija, jim lahko rečemo kako drugače, namrdnil. Ampak dejstvo je, da ob vsem spoštovanju do intelektualcev, ki so in kulturnikov, ki so prispevali k slovenski osamosvojitvi, mislim, da bi brez medijev, med katerimi je bil Radio Študent gotovo pionir, sem lahko štejemo še Mladino, pa se bo počasi tudi konča, lahko še kar dolgo časa, brez te mobilizacije množič trobil v svoj ozek krog kakšnega pen kluba ali podobnih institucij, kjer se pač zbirajo družbeno-kritični somišljeniki, ki preprosto nimajo dovolj podpore množič, da bi lahko spremenili družbo ali pa svet. In zato boli in mislim, da je izjemno krivično, da na eni strani je Radio Študent ob vseh zaslugah, ki mu nedvomno grejo, zato da živimo ne v takšni državi, kot je danes, ampak v takšni, kakršni smo upali, da bomo živeli ob samosvojitvi, tako prezrt. Po drugi strani je pa treba dati roko na srce in biti dovolj samokritičen, da je Radio Študent enako kot pobezljani čas razpada prejšnjega režima in bujno brstenje najbolj vulgarnih oblik kapitalističnega razmišljanja zapadel v podobno zanko. In da je sam Radio Študent zašel v krizo v časih, ki bi pravzaprav moral generirati nadaljno kontinuiteto tega radija kot družbenega pomembnega akterja. V časih, kakršni živimo, je pač ta tip odnosa do življenja, torej do samega sebe in do družbe, ki je na eni strani kritičen, na drugi strani je ustvarjalen, pogumen, najdemo celo paleto od avantgardnosti do alternative, hedonizma in tako dalje, je toliko bolj pomemben, ker bodimo čisto odkriti. Iz dneva v dan smo bliže sodobnemu suženstvu. Razmere, v katerih morajo ljudje živeti dan danes in to v razvitih deželah preveč spominjajo na čas, ki bi ga moral družbeni razvoj že zdavnaj preseči.